Na Ptuju se v teh dneh odpira nov medgeneracijski center, ki ima svoje prostore na Slovenskem trgu. Slavnostno odprtje je potekalo minulo soboto. Idejo medgeneracijskega centra Mavrica pa sta zasnovala Sebastijan Jakolič in Danijela Meznarič. Naša vizija je dobesedno, da združujemo od najmanjših do najstarejših, da smo vsi popolnoma enake, ne glede na to, kako smo politično opredeljeni, kako smo usmerjene. Glavnem en prostor, kjer se bomo družili, kjer bodo tudi imeli ljudje z svojimi znanje možnost se predstaviti, sploh pa v smislu, da se celostno ukvarjamo z človekom, z dobrim počutjem, zdravjem, da se približa mogoče zvok, kako pomaga, in aromaterapija, potem tehnike sproščanja, absolutno tudi miganje. To je vadba naša mavrična in prehranska svetovanja seveda in še bi se našlo to. Tečaje oziroma delavnice vodijo tudi zunanji sodelavci, ki so strokovnjaki vsak na svojem področju. Potekalo bo pa na nek, bom rekla, sklop. Zdaj imamo primer 3-mesečni sklop, ko imamo naslov Pot k ravnovesju. Štartamo z tem, kaj najbolj pozabimo, in sicer spanje, ki je zelo pomembno za naše zdravje. Potem v tem sklopu bomo imeli in prehranske nasvete pred spanjem in vadba pred spanjem. Vsak ima svoj del na tak način, da ga predstavi, bom rekla, vsi čim bolj nazorno, da se bo res sovpadalo z vsebino. Telovadba, tai chi in ples oziroma druženje bodo potekali po stalnem urniku. Z ostalimi vsebinami se bodo poskušali približati vsem, ki bodo imeli kakšno idejo oziroma jih bodo izvajali, ko bo potrebno. Dejavnosti pa bodo potekale na več lokacijah. Nek del, se pravi manjša skupina tukaj v prostorih Mavrica, potem v Stari Steklarski. Ples, tu imamo že pa zdaj določeno, družabne plese, to je namenjeno predvsem starejši populaciji, pa v Narodnem domu. Potem vadba, dokler nam bo vreme služilo, seveda, pa v Sončnem parku, tako da ali pa karkoli mogoče, ki je ob Dravi, ali tudi Ljudski vrt, zunaj na prostem, z naravo.